pravzaprav biti avsenik? Naloga je po svoje lahka, po svoje zahtevna. Po svoje zelo prijetna, ker imam za seboj ozadje, se pravi to glasbeno družino. Mrskater korak mi je prihranjen, da lahko pridem hitreje do medijev, recimo, da dobim hitreje pozornost poslušalcev, gledalcev, ker jih zanima pač ta ime, še vedno privlači avsenik. Po drugi strani sem pa tudi pod žarometom glasbenikov, ki pa primerjajo, igram tako, se držim te tradicije, ali hočem nekaj svoje glavo delati. Vendar si začel kot bobnar, pravzaprav ne harmonikaš. Ja, v bistvu z harmoniko sem začel, ker sem mata poslušal, kako je vadil, potem je pa mama upisala v privatno šolo. Bobne sem pa potem kasneje začel igrati zaradi duše, se pravi, jaz sem rad odkrival, po naravi sem se pravi tudi po horoskopu dvojček in široko gledam na glasbo, se pravi, jaz nimam nekako svrsti, ki me ne bi zanimala, spoštujem tako južno glasbo, kot tudi severnoameriško, latino, vsaka glasba je meni zanimiva, ampak je pa avsenikova je tista, ki je slovenska, tista, ki je naša in ki je v končni fazi meni najbolj všeč. Kaj je bil vzrok, da si prestopil iz zabavne glasbe v narodno zabavno glasbo? Okolje je eno, ne? Drugo je spet družba, publika in v tem okolju težko zbobni, ne? Za tako publiko, sploh pa pod takim imenom in tudi, če sem kjerkoli zbobni nastopal, je zmeraj prišlo na koncu vprašanje, kdaj boš pa golico zaigral. Kako pa se vse skupaj pravzaprav začelo? Dejansko sem pa začel s harmoniko okolj malo hoditi, pa s prijateljem, ki je gitaro špilal in ljudem je to postavil všeč, mene je veselil in na ta način sem potem še kvintet ustanovil. Kako to usklajuješ s šolo? Jaz letos delam maturo na svoji gostinsko-turistični šoli v Radovljici. Sem zelo srečen lahko, da mi gre šola tako zelo na roko, da imam ta status, ki ga danes omogoča šolski sistem in da mi kakšen izostank od pouka tudi rade volje oprostijo, ki vejo s kakšnim razlogom. Po srednji šoli sem pa rekel, da pa vse karte na glasbo. Kaj pa sodelovanje z očetom? Ja, sodelovanje z očetom je odprto. Oče je zame blazen glasbenik, super virtuoz na kitari, tudi njegova dela so drugačna, pa še zmeraj smo v narodno zabavni glasbi, ampak so drugačna. In to je meni všeč, ker ne kopira, ampak je svoj in je avtor in se veselim, ko bova zagotovo kdaj v prihodnosti kakšno skupaj zaigrala. Prihajajo na vaše nastope tudi dekleta. Kako se teh obraniš? No, dekleta so naša, malo starejša kot, bi ponavad opisal dekleta. Tako da ni zaenkrat bilo nobene sile, da bi se mogel kaj obraniti. Bil si tudi žena Seniko Godcev. Kakšen je recimo občutek igrati v takšni oddaji? Ja, občutek je zelo dober, ker veš, da te gleda veliko število ljudi. V našem primeru je bilo to 8 milijonov gledalcev plus 3000 v dvorani. Kot avsenik so nas seveda zelo lepo pričakali. Ljudje so naredili bučen aplavz in kar je bilo za celo avsenikovo družino velika čast je, da je cela dvorana pri golici ostala.